Drage gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni v Paradi plesa, edini vdaji v plesu na slovenskih televizijah. Danes vas naša ekipa odpelje na Štajersko, odkoder sta poleteli dve plesni ptici. Pravzaprav ena baletna in ena sodobno baletna. Poglejte, kako v plesu razmišljata April Veselko in Tomaž Golub. Za mene je ples v bistvu neke vrste nekaj zabavnega, nekaj prijetnega, nekaj, kar jaz rada delam. Po drugi strani pa v bistvu tudi možnost za raziskovanje, za odkrivanje nekih novih stvari znotraj sebe in v okolici. Ples zame predstavlja kot način izražanja in življenjsko delo in pa seveda edini kraj, kjer sem lahko dejansko sam, brez kakršnekoli maske ali krinke, čeprav večinokrat slikam sebe skozi oči nekoga drugega. In že pozdravljam baletnega plesalca Tomaža Goluba. Tomaž, pozdravljen. Pozdravljen. Dobrodošel v Paradi plesa. Pravzaprav si priletel direktno iz Bazla, kamor te je odpeljala tvoja baletna karijera. Kaj počneš v Bazlu? V Bazel sem odšel vsaj za eno leto študirati balet, si razširiti svoje mnenje, meje, če se lahko tako izrazim. In dejansko to, prav to počnem, študiram balet in zraven še občasno imamo tudi delavnice za koreografijo. Balet pa vendarle ni bila tvoja prva opcija v življenju. Nekako si priplesal, da rečem, skoraj vse plesne stile. Od šova do latina, do standardnih plesov. Bogata plesna karijera je za tabo. Recimo, da se lahko tako izrazim. Skušal sem se najti nekakor. In na koncu sem se tudi našel v baletu. Zakaj ravno v baletu? Verjetno zaradi tega, ker je vse odvisno od tebe. Tudi, če nimaš partnerke, še vedno lahko napreduješ. Kajti to je bil ravno problem pri latinskoameriških in standardnih plesih, ker nisem imel največje sreče s plesavkami. Kot mnogi, da te dopolnim in obratno. Ja. In tako smo dejansko začeli razmišljati, to je bilo razmišljanje enega leta, da bi začel dejansko balet trenirati, kajti balet sem že prej začel trenirati, ampak sem ga opustil dokaj hitro. In tako smo prišli do zaključka, da sem na koncu šel delati sprejemne izpite za srednjo glasbeno in baletno šolo, tako kot se je še takrat imenovala. In tako začel svoj pot v baletu. Govoriš smo. Koga imaš to v mislih? Svoje starše? Ja, pravzaprav mamo, sestro, torej recimo, da starše, ja. V originalu pa prihajaš z Primorske in preselil si se na Štajersko, kar ti je bilo verjetno udobno, da si lahko potem se vpisal v baletno šolo Maribor. Ja, čeprav smo se na Štajersko preselili že dolgo časa nazaj, še pred tretjim ali četrtim letom. Ti je konzervatorij Mariborski dal odlično istočnico, da rečeva zdaj le za švicarsko izobraževanje. Ja, to moram priznati, da so profesori, oziroma vsaj večina profesori, s katerimi sem delal na konzervatoriju, so dobri pedagogi in so mi tudi, vendar pa mi je, če se tako izrazim, tisto še višnjo na vrh smetane dodalo gledališče, s katerim sem imel privilegij sodelovati in katerega ljudem sem izjemno hvaležen za vso pomoč in dodatno delo, ki so ga naredili za mene in že to, da so delali z mano sploh. To imaš v mislih Mariborsko gledališče, koreografa Edvarda Kluga, Valentino Turcu. Koga še lahko omeniva, ki je pomagal v tvoji karieri do sedanje? Dansko skoraj celotno gledališče. Lahko bi omenil veliko ime, med njimi je tudi Sergio Moga, Alenka. Ribič. Ribič, hvala. In še mnogi drugi, tudi koreograf, ki je prišel delati za Don Quixota, Krištof Novogrodski, Kevin Richmond in še toliko mnogih, katerim dejansko dolgujem celotno svojo, če bi se lahko to izrazil, kariero, na kateri sem doslej bil. Da reče pa izrazil, mogoče bila prednost tudi ta, da si fant, vendarle v baletu primankuje fantov. Mogoče bi se lahko tako reklo, vendar sem še vedno moral
izjemno dosti delati, da sem sploh nadoknadil vse. In dokler je bila sicer nekaka prednost, nisem počival nekako na lovorikah. Če zdaj recimo primerjava šolanje, ki ga zdaj le obiskuješ, pa Mariborski konzervatori, so zelo bistvene razlike v načinu šolanja, v odnosu do vas učencev, dijakov. Kako bi nam to lahko malo pisal, da si to predstavljamo? Šolanje je dejansko zelo podobno. Oba profesorja in Rafael in Nikolaj Šilnikov, ki je bil moj profesor za časa šolanja gimnaziji, imata ruski stil, čeprav moram priznati, da ima Rafael Avnikjan, ki je tudi tukaj delal Žizel in Bajadero. Ima še toliko bolj ruski, še bolj strogi je. Je pa prednost tudi delno ta, da smo izpostavljeni različnim stilom, kajti trenirajo nas različni trenerji oziroma... Pedagogi. Ja, pedagogi. Med njimi je tudi Amanda Bennett, s katero spoznamo tudi ameriški balet, Cynthia LaBaron, s katero spoznamo večinoma stil pariške opere. In pa seveda tudi, kar se tiče modernega izobraževanja, kar ti moram priznati, da je v Baslu dosti boljše, saj je tudi Basel, če se lahko izrazim, toliko bolj svetovljansko mesto in je izobraževanje dosti bližje svetovnim nekako merilom in celotnemu dogajanju. Kdo vendarle financira tvoje šolanje? Dolgujem večino svojega tako zahvale in vsega tudi svojim staršem. Čeprav smo se nekako zmenili z šolo, da sem dobil delno štipendijo tja, še vedno za stroške bivanja in tako dalje pokrivam delno sam, delno mama in drugi člani družine. Tomaž, kakšne so tvoje ambicije? Vemo, da je konkurenca v baletnem svetu težka in visoka. Konkurenca definitivno je težka, vendar bom naredil vse, da lahko se prebijem na vrh, kar je tudi moja ambicija, ali to pomeni na vrh, da bi prišel kot prvak določenega baleta ali da bi na koncu koncev si želim tudi nekoč postati koreograf. Bom pa definitivno naredil vse, da bi dosegel svoj cilj. Končno eden plesalec slovenskih korenin, ki ne skriva svojih ambicij. Ja, lahko nekateri to razmišljajo kot angleška beseda je cocky. Jo bova poslovenila, si ne upala. Ja, razumem, kot da bi kot diva, kot z dvignjenim nosom, ampak Če vem, kaj hočem doseči v življenju in sem pripravljen tudi za to garat, to ni noben greh. Kateri pa so tvoji najljubši liki? Eden mojih najljubših likov, kaj se tiče klasičnega baleta, je Albrecht iz baleta Žizel. Prav zaradi tega, ker obožujem dramo, obožujem tudi, moram priznati, trpljenje. In zaradi tega, ker je Albrecht za razliko od toliko princev, ki so površinski, ki niso več plasni, je Albrehtovo trpljenje in obžalovanje, istočasno pa še ljubezen do Žizel in vsega, tako večplasni in tridimenzionalni, da preprosto v meni vsakič, ko gledam ta balet, zbudi nekaj. Med druge like pa štejem tudi še prav iz istega razloga tudi Romea, ki je incidentalno tudi moja najljubša drama, kaj se tiče Šekspira. Romeo in pa princ Rudolf iz baleta Meyer Link, ki ga je koreografijal Kenneth Macmillan, mislim da. In pa zadnja vloga, ki sem jo dejansko videl, preden sem šel tudi Valmont iz baleta Les Liaisons Dangereuses, ki ga je tudi koreografila Valentina Turko. Malo so ti všeč taki malo nevarni, mejni liki? Oziroma so mi bližje nekaki malo nenavadni liki, nekonvencionalni. Zato so mi tudi všeč.
Ko sem te prosila, da prineseš tako imenovani predmet poželenja, ki bi Tomaža nekako definiral, je bila težka odločitev ali takošnja? Mogoče sem razmišljal za 2 sekundi, ampak dokaj hitra je bila odločitev. Ok, v naslednji sekundi si prinesel tole mapo oziroma zvezek. Kaj je to? To je dejansko zvezek, ki sem ga lani kupil, ko smo bili na gostovanju v Mikelih za Don Quixotom. Sem ga videl v eni knjigarni in ker preprosto pač obožujem antične stvari in tako dalje, se mi je zdel izjemno lep in tudi nekaj, v katerega bi nekoč lahko kaj zapisal. In tako je dejansko postal kot neke vrste moj dnevnik, če se lahko tako izrazim, nekaj, v kar zapisujem vse svoje zapiske. Včasih, ko sem pisal tudi članke, baletne kritike in tako dalje za šolski časopis, sem zapisal vsem noter, tudi občasno, če se mi kakav pesem pore v glavi. Ampak dejansko predstavlja mene kot takega, kot nekoga, ki rad ustvarja, ki rabi ustvarjanje, da lahko se prebije skozi dan dejansko. In upam, da še prideš še kdaj, ko zaključiš študij in mi ti želimo vse dobro na tvoji Hvala. Poti. Upam, da bom lahko spet tukaj bil. Hvala lepa. To je bil Tomaž Golub, mi pa nadaljujemo takoj po oglasih. V oddaji pa že pozdravljam plesavko April Veselko. April, pozdravljena. Zdravo. Bi lahko dejala, da je ples v vaši družini tradicija. Mama je plesavka. Nekako je bilo logično, da boš tudi ti plesavka ali nikakor ne? Težko vprašanje. Mislim, ker po eni strani je to, kar dela tvoji starši, po eni strani te privlači, po drugi strani pa si misliš, pa nemam jaz tako, kot so moji starši, ne. Ampak nekak, mislim, mene ples ful pritegnil. Že tako na začetku plešim, že od 2 let pa pol, ne, v bistvu, odkar hodim. Kako pa se je potem spletla tvoja plesna pot? V smislu šolanja, v smislu ukvarjanja s plesom? Ja, jaz sem rekla vedno, da nikoli ne bom plesavka, ne. Zato, ker mi je bilo to tak, mislim, to nimaš nič denarja, to v bistvu nimaš nič stalnega, v čase nekaj seliš, nikoli ne veš, kaj boš delal. Teda jaz sem rekla, da bom odvetnica, ne. Ampak je šlo daleč stran od tega. No. Trdiš recimo zdajle, da je to še vedno tako, da si brez denarja, da je nekaj nestalnega, se ti to dogaja? Ja, jaz zdaj delujem tak na pol profesionalni ravni, ne. Tako da v bistvu ne bi mogla še to čist reči. Ampak se mi zdi, da če ti to resno delaš, pa dosti truda vlagaš to, zdaj, ne vem, v Sloveniji je mogoče težje, ampak mislim, da se da preživeti, no. Vsaj sebe, zdaj, če imaš otroke, je drugače, ne. Ampak sebe pa se, po mojem, da. Kje si se izobraževala? V bistvu, jaz se nisem v nobenem posebnem tem plesnem izobraževanju udestovala. V bistvu sem hodila na gimnazijo v Mariboru, prvo gimnazijo. Tako to imaš prej. Potem pa sem v bistvu lani se lotila študija specialne in rehabilitacijske pedagogike. Samo moram povedati pravici, da nisem točno vedela, v kaj se vpisujem, zato ker sem pač nekaj obkrožila, ker mi je bilo v bistvu vseeno, ker bi rada šla ples študirati. Ampak sem ugotovila, da me v bistvu ful zanima. Mi je zanimiv študij bil, no. S tem, da sem se letos odločila, da bom v bistvu eno leto pauzirala in grem potovati po svetu in plesati. Si v ta namen tudi ustanovila svojo spletno stran s trebuhom za kruhom ali je bilo to čist nekaj drugega? Nekako se mi zdi, da je povezano hrana, ples pa iti po svetu. Ja, ta spletna stran je začela nastajati lani avgusta enkrat kot prav spletna stran, ampak drugače pa so te zametki so bili pa že, ne vem, jaz sem bila vedno nora na to dekoriranje, pa neko kuhati sicer nisem najprej htela, ampak potem, ko sem ugotovila, kaj se lahko sam narediš, pa me je čisto nadušla. Ampak ni zdaj zvezi s potovanjem, da je zato s trebuhom za kruhom, pač tam, ko gre trebuh, tam greš ti do hladilnika, da kot ne vem. Ti hrana veliko pomeni v življenju, kakšen ja. Odnos imaš, ja? Ja, ja. Aha, kaj to pomeni, tako si zdaj strastno to dejala. Ti pomeni toliko kot ples, kakšen ima ta svoj ljubezenski odnos, recimo, do hrane? Ja, sigurno mi pomeni toliko ples, mislim. Hrana je nekaj, kar nam da življenje, ne, prazna vrečenosti v konci. Ja, mislim, to je ena izmed takih stvari, pri kateri lahko res vsak dan uživaš, ne. Se mi zdi, ne vem, dober zajtrk ti bo cel dan polepšal.
tako da si res pripraviš. Pa ni samo to, v bistvu, kaj ješ, ampak tudi na kak način ješ. Kvariš se pa sodobnim plesom, pa da tako grobo rečemo na rekovaju, sodobni ples vendarle ni tako estetski. Se še vedno recimo matraš nekomu razložiti, kaj je sodobni ples. Meni se zdi, da je pač to vse, kar je novo. Ne? Zato je to tako težko opredeliti, ker se cel čas spreminja. Zato, ker je bil pred 5 leti že nekaj čist drugega. Ne? In tudi zato, ker ima toliko različnih vej, čeprav je v bistvu proti tem, ne vem, standardnim plesom je to ena mala skupina, ta sodobni ples. Ampak je ful raznovrstna v sama sebi, ne? Mala, vendar široka. Točno tak, ja. Večkrat te srečamo na Dunaju, si redna obiskovalka Dunajskega plesnega festivala Impuls. Tam pa izbiraš tudi pedagoge, ki so precej, da rečem, zahtevni. Ja. Ja. Ja? Zakaj? Mora biti izziv. Mora biti izziv? Še kaj? Ja, pač mislim, poleg tega, da so zahtevni, so to zelo kvalitetni, ne? Mislim pa, meni je to zelo všeč, da je intenzivnost, zato ker sem taki človek, da je včas v aktivnosti, ne morem biti pri miru ravno dosti, ali pa nič dela, tako da mi je to, če je ful intenzivno, mi je to super. Mislim, kako pa zbereš pravzaprav, koga boš izbrala od pedagogov? Izbrali si recimo Zambrana, če se prav spomnim, pa potem na nekaj drugega je bilo čist Van de Kebusov repertuar, sta dva precej različna stila med seboj, dokot šibaš svoje telo oziroma dokot zahtevaš od telesa, da lahko gre v korak s tabo? V bistvu, najprej to, kak sem izbrala, to je super, zato ker na improstancu lahko v bistvu ti gledaš klase, ne? In sem si v bistvu prvo leto sem imela srečo, ker sem izbrala najboljše klase, kar sem lahko. Kratka, super mi je bilo in potem sem videla še ostale stvari in potem sem se naslednje leto na podlagi tega odločala, ne? Sem pa vzela te tehnične delavnice, zato ker se mi zdi, da je to, česar ni toliko v Sloveniji. Kako pa kombiniraš to, da rečeva tehniko z potem vsebino? Kako pri tebi nastane recimo koreografija? Različni pristopi, mislim, nimam za enega takega prav posebnega. Ne? Je pa tak, da pač tehnične klase pač hodiš okoli, pa jih delaš večinoma z drugimi, drugače pa jaz ful dosti sama delam. Ne? Že na plesni izbi so bili toliko prijazni, da so mi v bistvu omogočali, da sem lahko uporabljala njihove dvorane. In sem potem, ne vem, po šoli šla tja, pa sem mene 3 urce vsaki dan delala, ne. Je lažje ustvarjati za sebe ali teže? Kot pa za druge, oziroma drugače, biti del projekta nekoga drugega, na primer. To bi lahko bilo bolj neobremenjeno, nisi odgovorna. Točno pa, ja. Mislim, ja, če imaš nekoga drugega, si vedno v interakciji in potem ideje enega v bistvu spodbuja ideje drugega. Ne? Če si pa sam, pa moraš vse več čas sam in sebe črpati. Je pa res, da potem pa se lahko vse sam odločiš, ne? Mislim nekega, ok, zdaj pa tega ne morem, ker njemu ni vredno. Ne? Si nekako zdaj na relaciji Maribor-Ljubljana-Maribor, postajaš Ljubljančanka, deluješ gor. Ne. Ker? Ma, Maribor je Maribor. Se strinjam. Ne, plusi in minusi. Ja, vse je res. Se pozna razlika v plesnem smislu med Ljubljano in Mariborom? Dejansko, jaz sem ful več pričakovala od Ljubljane. V kakšnem smislu? Jaz sem mislila, ok, tu imaš na voljo ful različnih stvari, super klasi, bla, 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 fantastični pedagogi, ampak če tak pogledam, je v Mariboru to, kar mene zanima, skoraj več stvari. Kar me je šokiralo letos, so zdaj naredili ta praktikum sodobnih umetnosti, sodobnega plesa, ne vem točno, kak je naslov. Skratka, to se bo zdaj začelo dogajati, to se mi zdi super. Ampak predtem pa ni bilo tega, ne. Bili so ti jutranji klasi v PTL-ju, klasje, ampak na začetku je bilo intenzivno zelo, ampak potem pa se je vse začela neka joga, body mind centering, ne vem, te relaksacijske stvari. Pa ni več to, ne. Mislim, od tega ne boš dobil kondicije. Če bi imela moč, kaj bi spremenila? Ja, sama sebe, vse drugega ne moreš, ne. Zakaj ne začnemo spreminjati sami sebe? Jaz mislim, da bi predvsem morali biti bolj pozitivni, zato ker, na primer, v Mariboru mene to najbolj moti, zato ker vsi samo šimfajo in samo ta negativizem. Mislim, če bi pa v bistvu mi pogledali probleme malo bolj objektivno, pa iskali bolj rešitve kot to, da se samo pritožujemo, bi pa se mogoče celo kaj zgodilo, ne. Kaj nam manjka? Manjka nam potem, ne vem, dobrih predstav, nam manjka dobrih umetnikov, tukaj ste. Kaj ne, nam manjka ne, publike? Mislim, da... Kaj nam manjka? Ja, publike nam manjka, ja. Ampak to je posledica nečesa, ne? Seveda, ja.
Mislim, kaj sodobni ples ne producira predstav, ki bi jih, na katere bi drle množice? Kot prvo je, mislim, že Slovenija je mala in pač tudi ni toliko ljudi, ki bi jih mogoče to zanimalo. Že prav sodobna umetnost, ne samo sodobni ples. Ker mislim, vseeno treba upoštevati, da sodobni ples ne bo neka komercialnega, kar bi ljudje drli. Nikoli ne bo, ker je ravno to point, ne. Ampak ne vem, kar meni malo manjka v sodobnem plesu zdaj je plesnost. Ker se mi zdi, da ni nujno, da je sodobni ples tako hudo konceptualen. Se mi zdi, da se lahko v samem gibalnem smislu še ful stvari razišče. Mislim, mene zdaj trenutno ta perspektiva malo bolj zanima, se mi zdi pa seveda tudi to, kar je konceptualno zanimivo. Zakaj so sodobnjaki prenehali plesati? Ker so se postarali, ker telesa več ne zmorejo ali je to pač trend zunaj tudi? Vemo, da se na plesnih predstavah ne pleše več. To bodo oni vedli. Ne vem. Jaz nimam te izkušnje. Tako, če vprašam, nihče mi ne zna povedati nekega pametnega odgovora oziroma nobenega odgovora na to vprašanje, ne? Ja, ne vem, mogoče pač, da jih ni to toliko pritegnilo več, a kaj da je. Vi vendarle imate svoj inštrument, s katerim nekako, da rečem, operirate na odru in se to tudi pričakuje, kaj ne da? Ampak jaz vem, kak bi jaz zašla k temu, bi bilo, da ne bi bila dovolj sigurna v svojo tehniko. Potem bi se jaz lotila takih stvari, ker bi si mislila, to lahko dobro naredim, mogoče pa ne morem izpeljati vsega, kar bi si zamislila in zato bi pač šla bolj v te negibalne stvari. Ne? Rekla si, da si boš vzela čas, da boš potovala eno leto. Kaj to pomeni? Nič plesala, samo potovala? Ne, ravno obratno. Treba kombinirati. Kombinirati. Kako boš to izvedla? In kaj, če te recimo na poti sreča nek koreograf, ki bi te imel za svojo članico? V bistvu grem potovati ravno zato, da bom plesala. Grem zdaj naprej v Berlin, potem pa v Brusel. Ostalo še zdaj ne vem točno, sprejemam predloge. To so takšne destinacije zelo popularne za sodobni ples, pa vendar le kaj, ni tam malo veliko konkurence? Ja, pa to je dobro, zato ker potem, če imaš dosti ljudi okrog sebe, si tudi ti bolj motiviran, pa sam postaneš boljši. Mislim, konkurenca mora biti, konkurenca nam pomaga, da rastemo. Se ne bojiš, da ne bi poštrlele z nožice? Pa vse to ni pomembno. Mislim, važno je, da se ti dobro počutiš, no. Pa se mi zdi, ko se sam dobro počutiš, potem si opazen. Ker je ta neka energija, ki pritegne, ne. Kdaj se boš ti, recimo, dobro počutila? Kdaj bo tisti trenutek v tvoji karieri, ko boš rekla, ja, to pa je to, kar bi si jaz želim, oziroma sem si želela? Sem imela vedno s tem probleme, kaj si točno želim. Ker me je vedno toliko stvari zanimalo, da je. Težko rečem. Zdaj trenutno kar bi mi zdaj bilo najboljše, če bi v bistvu bila sprejeta na neko plesno akademijo. Ker mi je všeč to, da v bistvu tam imajo večinoma različne pedagoge, v bistvu lahko ful različnih tehnik. Sprobaš, hkrati imaš vsak dan klase, imaš tudi balet, ker jaz sem pozno začela z baletom in imam res to željo, da bi zdaj intenzivno balet delala. Je pa malo težko zdaj to skladiti vse tukaj v Sloveniji. Tako da ja, plesna akademija mi je zdaj največji cilj. In ko sem te poprašala oziroma prosila, da prineseš nek predmet, ki bi te zaznamoval kot april, ni predmeta v tvojem življenju? Pa ni nekaj takega, kar bi posod sabo nosila ali pa brez česa ne bi mogla. Ne vem, predmeti mi zgleda ne pomenijo toliko. Kaj pa ti pomeni? No, o čemer sem jaz razmišljala, pač zdaj to se je ponesrečilo drugač. Tale nohet je vedno roza nalakiran, ta lepa bleščeča, ta še je. Ampak mi je ravno danes zmanjkalo laka in je bilo sem še ono lepljivo in pojel sem vse dol zbrisala, tako da zdaj čist navadni nohet. Tako imaš palca polakirane A in B v barvi, zakaj? Ja, ker me ful dobro bolje spravlja. Ker te to spravlja, ja, ker roza samo barva. Pogledam pa vidim, da je tu in je vse živo in pisano in sem tak, ja. Življenje vedno je pri fajn. Tebi so dva prste gor. O ja. April, hvala za obisk oddaji Parada plesa. Hvala. To je bila April Veselko, še prej pa Tomaž Golub in to je bila Parada plesa, edina oddaja v plesu na slovenskih televizijah. Plešite z nami ponovno čez 14 dni, ker veste, da je dan brez plesa izgubljen dan. Lep plesni živjo.